Živijo, tukaj Valentin. Tokrat bom govoril o želji po dvigu energije, po temu, da bi doživeli ekstazo, da bi začutili neko izjemno visoko stanje sreče in veselja. In ljudje se zatekajo k različnim metodam, da bi dosegli takšno stanje. Nekateri posegajo po alkoholu in drugih opojnih substancah. Nekateri pogledajo kakšen dober film. Nekateri si predvajajo glasbo ali prepevajo kakšne mantre. Različne so poti zato, da bi dosegli nekaj več, da bi se izkopali ven iz depresije, iz občutka teže ali enostavno iz nekega stanja depresije, brezvoljnosti, da bi se nekako poživili. Kajti nam vsem manjka volja do življenja, smisel do življenja, ker ne vemo, kje smo, ne vemo, kaj življenje sploh je. Smo v stanju ločenosti od življenja. Kljub temu, da smo tukaj na tem svetu, da smo v teh fizičnih človeških telesih, se nam zdi, kot da nam nekaj manjka, da rabimo dobiti nekaj, kar bo osmislilo to življenje. Pa čeprav samo za trenutek. In ko doživimo te energijske občutke, te trenutke ekstaze skozi uživanje substanc, skozi gledanje, poslušanje nečesa, skozi prepevanje, skozi ples, vse to je zelo kratkotrajno. Res, da nas vzdigne, da smo takrat v stanju izjemno velike izpolnjenosti, ampak to ni resnična izpolnjenost z življenjem, temveč je samo kratkotrajna izpolnjenost z umskimi energijami, z čustvi. Pa ste se kdaj vprašali, od kod pridejo te energije? Kako se ustvari ta občutek ekstaze, evforije? No, dejansko je proces tak, da skozi določene aktivnosti dovolimo našemu umu, da črpa življenjsko silo iz našega fizičnega telesa in jo pretvori v to čustveno energijo. Kljub temu, da smo torej za kratek čas v stanju nekih močnih občutkov, gre dejansko tukaj za proces izčrpavanja našega fizičnega telesa, ki je dejansko manifestacija resničnega življenja. Veliko bolj priporočljivo je, da raziščemo, zakaj smo pravzaprav v stanju nekega pomanjkanja. Zakaj nismo notranje izpolnjeni. In do tega lahko pridemo enostavno z introspekcijo, z vpogledom v sebe, z analizo svojih miselnih vzorcev. Kajti smo v našem fizičnem telesu. V našem telesu je na milijarde celic, ogromno raznovrstnih organov.
Stalno se v našem telesu nekaj dogaja. Srce neprestano utripa, črpa kri do vseh celic v telesu. Notrni organi prebavljajo. In kljub temu, da se že samo v našem lastnem fizičnem telesu dogaja nešteto stvari, tega ne čutimo, ker smo v stanju ločenosti. Pravzaprav nismo v polnem stiku niti z lastnim fizičnim telesom, temveč smo v nekem predelu, v neki realnosti, ki je ločena od našega fizičnega telesa. In temu kraju se reče oziroma umsko-zavestni sistem. To je energijska, paralelna, virtualna resničnost, ki je pravzaprav iluzija, ki nam daje določen odstotek čutenja našega fizičnega telesa, da smo prepričani, da smo dejansko v fizičnem telesu, ampak še vedno pa nas tako močno loči od našega fizičnega telesa, da smo v stanju pomanjkanja, ker ne čutimo življenja v našem fizičnem telesu. In če pogledamo ta svet, kamorkoli se obrnemo, polno je življenja, rastline, živali, ogromno rastlinskih vrst, živalskih vrst je v naši okolici, ptice, drevesa. Kako torej, da kljub izobilju življenja okoli nas, tega življenja ne zaznavamo? Zakaj ga ne občudujemo in se čudimo pestrosti življenja in kako je vse življenje med sabo povezano, kako funkcionira v harmoniji, v medsebojnem podpiranju? Mi pa zgolj hlastamo po lastnih občutjih, po temu, da bi doživeli samo neko močno čustveno izkušnjo. Energija ni življenje. Življenje je nežno, je subtilno, je mirno. In če hočemo doživeti življenje, moramo poiskati življenje v nas samih. To je proces osvobajanja od zaustavljanje misli. Kajti misli v naši glavi so tiste, ki so kot neke vrsti notranji glas, ki nam stalno nekaj govori in nas preprečuje, da moramo ta glas poslušati, da nam ima nekaj pomembnega zapovedati. In s tem, ko poslušamo misli, ko bogamo naš zamudimo življenje. Namesto da bi živeli, smo v stanju razmišljanja. Vabim vse, ki želijo najti resnično, globoko in trajno notranjo izpolnitev, da stopijo na proces ozaveščanja, procesa v naši notranjosti, v našem in s pomočjo orodij, ki so na voljo pri organizaciji Destiny, preko spletnih tečajev, preko podporne skupine mentorjev. Vsi najdemo pot do življenja, do resničnega, pristnega življenja, da se osvobodimo vseh slepil in prevar za katerimi nas je že tisočletja držal stran od zavedanja realnosti. Hvala za posluh in nasvidenje.